Dajhman gostil v pravi džungli, in to taki tropski džungli, sredi betonske džungle Ljubljane. Imeli smo eno luštno predstavitev novih trendov pri obutvi za pomlad poleti 2019. Lušno druženje, ful dobra hrana, itak, tam, kaj je druženje je hrana, tam sem jaz. Drgat sem pa našla svoje poročne čevlje in to so superge, ki imajo tako ful lušno mašanco in to so moje. Pa še ene čevlje sem našla, ki jih jaz že imam, tako da očitno ful sledim modnim trendom. Love it! Všeč ti ta nizki sandali, zaradi tega, ker so zelo damski, pa hkrati peta ni tako velika, tako da dejansko lahko ženska cel dan leta po upravkih in jo čevlji ne ovirajo pri tem. Letošnja kolekcija pomlad poletje mi je res pisana na kožo, všeč so mi pastelni teni in živalski vzorci, tako da jaz sem že kar nekaj favoritov, ki bodo šli z mano domov.